aferi z brezplačniki izgubila volitve, ker ne želim, da mi vlada stranka, ki je ponaredila dokumente za to, da bi blatila predsednika države, ker ne želim, da mi vlada stranka, ki je sklenila kravjo kupčijo v Mercatorju za časopis Delo, in ker ne želim, da mi vlada stranka, katere predsednik je z lažno izjavo, ki jo je povzel po gospodu Bleru, hladnokrvno prevzel nagrado. Kako pa komentirate dejstvo, da ima Janša takšno prednost? Vse niti ne vem, kakšno prednost ima. Res pa je, da ima mogoče kakšnih 5 metrov prednosti glede na, bom rekel, čas, v katerem se ukvarja z državno politiko. Hvala lepa. Hvala.